Za boljše počutje potrebujete dobro gorivo za telo. Organski Mega 1 pokriva celo paleto vitaminov in mineralov iz ekološko pridelanih 17 superživil in medicinskih gob. Preveri na 026200 230 ali pobrskaj na www.klepetobkavi.si. Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Koliko smo si različni. Vsak je nekaj posebnega, vsak je unikat, se veste tisto, ne? Vsak človek je zase svet čuden, svetav in lep. Ampak vendarle, dosti stvari imamo pa skupnih. Vsi si želimo biti zdravi, itak. Vsi si želimo biti sprejeti, da imamo družbo, da nam je lepo, da se družimo. In nihče od nas ne bi rad bil v skrbeh zaradi denarja. Je tako? Zelo zanimivo je, ko sem sestavljala skupaj knjigo Kako živeti v obilju, sem prišla do enega podatka, ki me je kar malo presenetil. No? Gre za podatek, ki govori o tem, da so skrbi zaradi denarja pravzaprav zelo mučne za človeka in sicer bi jih lahko primerjal s fizičnim mučenjem. Torej, če imate skrbi glede denarja in v sodobnem času marsikdo jih ima, je to dejansko kot neko fizično mučenje. To ni kar tak, da si je nekdo zmislil, to so bile dejansko narejene študije in so dokazale ravno to. No, dokazale pa so še nekaj drugega, kar pa se meni zdi, da je veliko bolj spodbudno. In sicer, kaj? Nekaj zelo zanimivega. To, koliko denarja imate, nima nobene veze s tem, kako dobro se počutite. Gre za to, da si mi vsi želimo občutek, da se ne rabimo sekirati pa obremenjevati, a bo za najemnino, a bo za položnice, a bo šlo ta mesec čez, a ne bo šlo čez. Vsi se dejansko malo obremenjujemo s tem. In tisti občutek, da je vsega dovolj, da je zate poskrbljeno in da, ko greš v trgovino, ne rabiš 10-krat preobrniti vsak izdelek, od česa je dejansko odvisno, a se počutiš, da si reven, da ne veš, če ti bo šlo čez, ali pa da ti bo dejansko šlo od občutka. In to občutka kontrole, občutka nadzora nad denarjem. Zdaj pa, koliko mi dobimo občutek oziroma nadzor nad denarjem? Veliko ljudi, takole, ko se pogovarjamo v družbi, reče, saj sploh ne vem točno, koliko imam, pa koliko zapravim za tisto, pa za ono, pa za ne vem kaj še vse. Napaka. Najprej se moramo zavedati, kakšno je naše stanje. Če smo dolžni, točno kolikor smo dolžni. Res je, da se človek temu izogiba, sploh ne ve, ne gleda, ne študira o tem, ampak dejansko nas to še bolj zadržuje v trpljenju in v skrbeh in pa imamo težave z želodcem, pa z vranico, pa tak naprej. Po tradicionalni kitajski medicini je namreč povezano ravno s tem. In danes bom predstavila 3 stvari, za katere je vredno zapravljati, in 3 stvari, pri katerih bi lahko oziroma bi morali pravzaprav biti varčni, da lahko dejansko tudi nekaj privarčujemo. Zdaj, prva stvar, ki jo lahko naredite doma in je zelo krasna, je ta, da vzamete list papirja, jaz bom vzela malo večji list papirja, in sicer si napišete zelo simpel. Prihodki in pa odhodki. Zdaj, če ves čas govorite, da imate premalo denarja, potem je zelo simpel, morajo biti odhodki nižji, pa prihodki višji, v tem smislu. In kaj zdaj narediti? Dejansko tukaj nanesti vse zadeve, predvsem pri odhodkih, se pravi, koliko zapraviš za hrano, za obleke, za gorivo, za vse take drobnarije, za dopuste, za vsakdanje stvari, ki jih dejansko imamo v življenju. In kaj potem dejansko narediti? Videti, kje ti dejansko odteka denar. Zelo preprosto.
Kaj ti? Ker se ti zdi, a ne, sej 1 evro, 2, 3 tam, pa 5, 6, 8 tam, a ne, sej to ni nič takega, ne, na letni ravni se to pozna. In ta denar bi lahko dejansko investirali v kaj drugega. Sama jaz vem, kako delam in mi v redu služi, in sicer to, da ves čas varčujem za nekaj pač, a ne. Ponovadi so to potovanja, roko na srce, in tudi leta lahko minejo, dokler dejansko ne pridem do tistega zneska. In na takšen način boste pravzaprav začeli osvojiti ta pravo disciplino. Ja, malo discipline definitivno treba imeti. No, mi pa bomo danes predstavili 3 stvari, za katere je vredno zapravljati denar, in pa 3 stvari, za katere ni vredno zapravljati denar in bi morali prihraniti. Enostavno sem se za to tematiko odločila zaradi tega, ker ogromno ljudi slišim, kako jamrajo, nimam denarja, po drugi strani pa zapravljajo dejansko za bedarije, ki jim povrhu vsega, še škodijo. Tako da, evo, danes bomo preverili vse to, še pred tem pa dajmo preveriti, kaj o tej tematiki povedo naši gostje. Malce smo jih spraševali, se veste, da smo firpčne narave. Meni je življenje spremenilo darilo neprecenljive vrednosti. In to je košček lesa, tale amulet, iz lesa sibirske cedre. Spremlja me v življenju, daje mi zaščito, moč in vodstvo in poskrbi za to, da je vse prav. Kozmetika, mikronidlinga, se pravi regeneracija kože z lastno obnovo celic. To je bilo, rečemo, to, da je mi naredilo en vtis ali pa vpliv na življenje. Jaz sem si, ko sem si nabavila recimo steklene posodice s pokrovi za malce ali pa te emajlirane z pokrovčkom, da ne nosim plastiko, da se izognem tem hormonskim motilcem, to je bil tako tudi en tak velik napredek. Ali pa lahko tudi kakšno te steklene kozarce, sem si tudi večje nabavila za vlaganje, da jih imam za malice, jih nosim sabo. In to je ena taka lepa poceni investicija, ki ti lahko zelo spremeni življenje, vpliva na žensko zdravje. Takole so naši gostje odgovarjali, zakaj je po njihovem mnenju vredno zapravljati denar in zakaj ne. No, zdaj pa je čas za tiste 3 stvari, za katere absolutno ni vredno zapravljati denar. In prva zadeva je to, dragi Slovenci, zdaj vas bom zadela takoj iz prve, novi in dragi avtomobili. No, pravzaprav je vsak nov avtomobil drag in to je nek tak slovenski šport, da rečem, in sicer vse prevečkrat zapravljamo denar in celo vzamemo kredit za to, da imamo nov avto. In če pogledamo recimo čez lužo, kar 40% Američanov recimo vzame posojilo za to, da lahko imajo nov avto. V Sloveniji pa je 16% vseh izdatkov na mesečni ravni povezano ravno z avtomobilom. Kar pomeni, da je to, s kakim avtom se vozimo Slovencem, očitno zelo, zelo pomembno. In zakaj jim je zelo, zelo pomembno? Mogoče ravno ta slovenska zavest, ki je majčkeno nižje, kar se tiče samopodobe, in potem kompenziramo ravno z avtomobili. Nič koliko je slovenskih družin, ki vzamejo kredit, posojilo ali boh ne daj nesreče celo leasing za avto, potem pa nimajo dovolj denarja recimo za tiste stvari, ki so zares pomembne, kot je na primer zdrava ekološka hrana. Pa poglejmo, čez nekaj let bo ta avto star, izgubil bo vrednost tak, da nam jasno ne bo, ne? Mi pa bomo vendarle še vedno tukaj. In vse, kar jemo danes in kvaliteto, ki jo vnašamo v svoje telo danes, se bo pokazala jutri oziroma čez čas. Se pravi, vaš avto bo vse starejši in vse slabši boste tudi vi, zapravili boste pa ogromno denarja ravno za to.
V Nemčiji lahko opažamo že desetletja pravzaprav trend, da ko Nemec kupi avto, kupi dobrega in ga ima tudi veliko časa. V Sloveniji pa se zelo, zelo hitro naveličamo ravno tega in še vedno v visokih odstotkih posegamo po novih avtomobilih, ki v roku 2 do 3 let itak zgubijo vrednost, se pravi, so res izgubili vrednost in tako je tudi naš denar, za katerega smo prigarali oziroma ga sploh nimamo, smo ga dejansko izgubili. In s tem ne naredimo absolutno nič. Tako da dajte pomisliti, dajte razmisliti o vseh možnih variantah, ali res potrebujete nov avto. Zdaj, če ga ima tudi vaš sosed, to nima nobene veze. Ne? Če ga ima vaš sosed, ne ga ima. Dajte vi ta denar res zapraviti za čudovite, krasne trenutke, recimo za potovanja. Sama se lahko pohvalim, da svojega avtomobila nimam. Sem hvaležna, da imam sponzorsko vozilo in sicer avtohiša je namenila avto ravno za našo ekipo, da se lahko privažamo. Sicer pa mnogo, mnogo raje denar zapravim za potovanje in kakšno drugo zadevo, ki mi prinese veliko in mnogo več. Sicer pa v današnjem času je zelo super tudi portal prevozi.org, kjer nekdo, ki gre ravno iz Maribora do Ljubljane, iz Kopra v Novo mesto, recimo, kaj pa vem, napiše, daš mu tistih par evrov dejansko zraven in to je najcenejši prevoz, hkrati pa tudi najhitrejši. In kar se še dogaja s tem, dejansko majčkano bolj optimiziramo, ker poglejte, ko se vozite v službo, koliko ljudi dejansko ima poln avto, koliko ljudi pa dejansko je samih za volanom. In to ziher ni okej, No, naslednja stvar, ki smo jo uvrstili pod tisto, zakaj ni vredno zapravljati denarja, pa so različni prigrizki in seveda vse sladkarije kot take. Grozno škodo nam delajo, ne samo finančno škodo, ampak tudi grozno škodo, kar se tiče našega zdravja. Sploh tisti slani prigrizki, pa potem imamo čipse, pa take in drugačne, ne vem, kaj so vse, palčke in ogromno je vseh teh in tudi ne samo tistih nezdravih, zdaj ste že v neki zdravi preobleki pojavljajo prigrizki in povem vam, žitna sadna ploščica ni nič bolj zdrava, kot pa tista, ki je pravzaprav polna sladkorja in nima tako zdravega ovoja. Tako da dajmo ne padati na te zadeve in dajmo torej prihraniti denar. Prav tako denar lahko prihranimo na sladkih pijačah. A veste, edina pijača, pravzaprav sta dve pijači, ki nas zelo, zelo hidrirata in to sta voda, pa kokosova voda, pa brezova voda v Sloveniji, recimo, oziroma brezov sok, vse ostalo pa nas dehidrira. In če na mesečni ravni odštejete denar, ki ga porabite za prigrizke in za sladke pijače, boste imeli ravno dovolj denarja, da le tega vložite, investirate v nekaj, kar pa je dejansko vredno. In v nadaljevanju boste torej slišali, zakaj je vredno zapravljati denar, kje pa bi ga torej morali dejansko hraniti. Torej, kaj smo rekli do zdaj, ne splača se zapravljati za nove avtomobile oziroma sploh za avto, ne splača se dejansko za prigrizke in sladke pijače. To nam zelo, zelo veliko denarja dejansko na mesečni ravni odžre, ker potem postaviš skupaj. Sej enkrat tisti evro, 2 na teden se ti ne zdi veliko, ampak če vse skupaj sešteješ, dejansko dobiš kar nekaj stvari. In pa moderna oblačila smo tudi dali. Zakaj moderna oblačila? Lejte, vse je jasno, vsi se moramo obleči zjutraj načeloma, razen če smo nudisti. Ampak zakaj si je treba vsak mesec nekaj novega kupiti? Zakaj moramo tukaj dejansko pretiravati? Res je, oblačila danes so izjemno, izjemno poceni. Zelo cenena in tudi taka moderna in tako naprej. Ampak česa se pa ne vprašamo pa je, kaj bo to naredilo za moje zdravje?
Kajti oblačila, ki so iz sintetičnih materialov in ta najcenejša so itak iz sintetičnih materialov, dejansko škodijo. Zakaj škodijo? Saj veste, dejansko preko kože sprejmemo in hitro absorbiramo stvari, zato recimo tudi magnezijevo olje tako hitro deluje in tisti, ki imajo težave iz krči, dejansko zelo hitro pridejo do tega, da je lažje, da je boljše. Se pravi, naša koža dobesedno žre oblačila in tista cenena ne bojo dejansko naredila nič. In rečeš 5 evrov za uno majčko, pa se je bila samo 10 evrov za te čevljice, pa une, pa tretje, pa ne vem kaj še vse in to veliko, veliko nanese. Kaj se definitivno splača narediti tukaj, da prihranimo denar? Jaz vam povem je, da pogledate v omaro vaših staršev, vaše babice recimo, če jo še imate, ravno zaradi česa, zaradi tega, ker so takrat bile stvari veliko, veliko bolj kvalitetne, kot pa so danes. Evo, še preden pa se podamo pogledati tist seznam, katere stvari so pa vredne našega denarja in tega, da zapravimo, dajmo pogledati, kaj je prejšnjo sezono Saša Avsenik odgovoril na moje vprašanje, ko sem rekla, kaj je bila najboljša stvar, ki si jo kupil v zadnjih pol leta, mislim, da sem rekla. Evo, mogoče tudi paše v ta kontekst. Kupil sem si in-ear sistem, slušalke, da bi prišparal svoje ušesa, svoj sluh branil. Ne zdaj na ta račun, da bi sebe ful dobro mogel slišati, ampak da zapreš na odru zunanji svet ven in daš noter tistega, kar rabiš, lih toliko, kakor je treba. Wow, super. Mislim, tako, šel sem meriti sluh in opazil v bistvu, da sem še v zdravem območju noter, ampak da se že ta meja počasi spušča pri meni, sem rekel, moram merkati, ker veselice so glasne, velikih je in po določenih veselicah je včasih piskalo v ušesih, zdaj pa v bistvu s tem slušalkam sem pa to preprečil. Evo, ste videli, krasna investicija, nekaj zase, za svoje zdravje in za dlje časa si je privoščil Saša Avsenik. Mi pa poglejmo, kaj smo dali torej na seznam stvari, za katere je vredno zapraviti denar. In sicer absolutno je vredno, zapomnite si, da kupujete ekološka in seveda lokalna in sezonska hrana, torej ekološka živila, ki so sicer dražje od konvencionalnih, ampak to se vam tako splača, to se vam bo povrnilo, kajti vaše telo dobro ve, kaj je dejansko tisto, kar vnašate van in zato se vsekakor splača. Splača se zapravljati denar za torej investicijo vase, kot smo rekli, hrana, zdrava ekološka hrana, sezonska in pa zakaj še tudi za predavanja, za tiste neke take dogodke, delavnice, vse stvari, ki so pravzaprav namenjene temu, da se vi izobrazite, da vi potešite svoja zanimanja, da izveste nekaj novega in v nadaljevanju vam bomo tudi povedali, kaj se dogaja v teh mesecih, da si lahko na svoj koledar zapišete, recimo, kam bi pa vi šli, kaj bi si pa dejansko šli pogledati in tako naprej. In tudi vedno je vredno zapravljati denar za svoje hobije. Ali je to, ne vem, ali so to novi pohodniški čevlji, če hodite v hrib, ali je to mogoče nekaj, kar bo obogatilo vaše življenje, ne pa nekaj, kar je popolnoma instantno in se ti zdi nekaj trenutkov dejansko v redu. Se pravi, za zdravje. In nikoli več naj ne slišim ravno tega, ne? Da nimam denarja za zdrave stvari, da to je vse skupaj zelo, zelo drago, recimo tudi kakšna prehranska dopolnila, ki so lahko izjemno, izjemno koristna in dobra, da ni denarja dejansko za to. Dokler imajo ljudje denar za čike, za alkohol, za sladke pijače, za prigrizke, pa seveda za kredite za nov avto in ne vem kaj še vse, glejte, ne, nismo tam. Zato je čas, da si naredite danes seznam vseh prihodkov in vseh odhodkov, predvsem pa zakaj vse na mesečni ravni zapravljate denar. Hitro boste ugotovili, kje so tiste rezerve, po katerih lahko dejansko, takole na lepo. Naš prijatelj Andraž je recimo ogromno denarja na letni ravni prihranil ravno zaradi tega in evo, potovanje ali neka razvada.
oziroma nekaj, kar vam je fajn, mogoče kakšno izobraževanje, kakšna delavnica ali pa dejansko neka razvada, ki vam povrh vsega še škodi. Najdete veliko nasvetov tudi na www.klepetobkavi.si. Če nimate dostopa do interneta, nič za to, 02 6200 230 je telefonska številka naših svetovalk. Sicer pa naj vam bo tole v razmislek, naredite si ta seznam, nič vas ne stane, razen nekaj minut življenja, ki pa lahko bistveno spremenijo vaše življenje in mogoče boste ugotovili in našli način, kako si privoščiti nekaj, kar je zares koristno in kar je vsekakor zares vredno. Za boljše počutje potrebujete dobro gorivo za telo. Organski Mega 1 pokriva celo paleto vitaminov in mineralov iz ekološko pridelanih 17 superživil in medicinskih gob. Preveri na 02 6200 230 ali pobrskaj na www.klepetobkavi.si.